Zgodbe odkrito.si. Približava se 25. maj, dan mladosti, rođendan druga Tita, koji je postao praznik miliona naših ljudi. Ko so pred kratkim u srpskih medijih objavili poročni list Josipa in Jovanke Broz, je bilo jasno, da sta se poročila 15. aprila 1952. Njuni priči sta bila Aleksander Ranković, ki so ga nekaj let kasneje odstavili vseh položajev, in Ivan Gošnjak. Na poročnem listu je za Titov rojstni datum naveden 25. maj 1892, čeprav je znano, da je v resnici rojen 7. maja. Kot narodnost je navedeno Hrvat, v rubriki Poklic pa ni navedeno ničesar. Jovankin rojstni datum je pravilen, 7. december 1924, njena narodnost je Srbinja, kot poklic pa listina navaja kapetan, uslužbenec. Jovanka je namreč med vojno dobila čin kapetana, kasneje pa je bila povišana v majorja. S poroke pa ne obstaja prav nobena slika, kar je zelo zanimivo, glede na to, da je šlo gotovo za pomemben dogodek ne le za njo, pač pa tudi za takratno državo. Očitno so se vsi vpleteni raje odločili, da bo poroka tajna. Tako ni uradno znano, kje je potekal sam obred. V dokumentu je kot kraj naveden Beograd, vendar pa prebivalci kraja Ilok na Hrvaškem, tik ob meji s Srbijo, pravijo, da je poroka potekala v takratni Titovi vili Dunavki. To bi lahko bilo tudi res, kajti sklenitev zakonske zveze je uradno zavedena v matičnih knjigah v majhnem hrvaškem mestecu Šarengrad, ki je danes del Iloka. Njuna poroka je ostala skrivnost in o njej v takratnih jugoslovanskih medijih sploh niso posebej poročali. Tudi tuji mediji so o poroki jugoslovanskega predsednika izvedeli šele septembra iz pozivnice njegovega urada na sprejem britanskega zunanjega ministra v Beogradu. In takrat je vest o njuni poroki postala udarna tema tujih medijev in objavili so jo na naslovnicah večine takratnih svetovnih časopisov. Takole je poročala agencija Reuters. Jugoslovanska direkcija za informacije nam je dala na razpolago prve slike gospe Jovanke Broz, soproge maršala Tita. Kot je videti iz posnetkov, je črnolaska, lepa in dobro grajena. Na eni od fotografij lahko vidimo na sprehodu ob jezeru z maršalom Titom in njegovim sinom iz prejšnjega zakona Aleksandrom. Gospa Broz je približno tako visoka kot maršal, nepolnih 5 čevljev in 6 palcev, kar je okoli 167 cm.